Sara. Gabriela. Maja. Mi da smo pošla vprašati, kako se naredi prekmursko gibanico. Pa tudi, zakaj se to sploh imenuje prekmurska gibanica. Prekmurska gibanica je zato prekmurska gibanica, zato ker prihaja iz Prekmurja. Gibanica, izvor je beseda gyba, pa je zaradi vseh teh svojih plasti in njene razgibanosti tak, kot je. In to ime, prekmurska gibanica, smo v Evropi zaščitili z certifikatom. Kaj pa to sploh pomeni certifikata? To je ti za vami, ali kako? Certifikat, tako, to je pa ta, to uvirjena, ta plaketa. To pa pomeni, da je prekmurska gibanica 2. marca 2010 dobila svojo zaščito na evropskem nivoju kot zajamčena tradicionalna posebnost. Ok, sestavine! Tukaj imamo moko, ki je osnovna sestavina za prekmursko gibanico. Tukaj so nadevi mak, skuta, oreh in jabolko. Kako, če je že to prekmurska gibanica, kako se to pa sploh reče pa prekmursko? Aha, mak je mak, skuta je kiselak. Kiselak, tako je. Oreje. Pa džabuke. Džabuke. Jajce pa belice. Belice. Ne bomo uporabljali vse, ker rabimo moko še za potrest po pultu. In na koncu še za podplat v... Tako. Kaj pa je to sploh podplat? To je osnova za gibanico, da sploh lahko začneš z gibanico delati. Drugače pa to krhko testo. Čist enostavno. Posolimo, da ni praznega okusa. Damo toplo olje. Kaj pa, če je mrzlo olje? Lahko je tudi mrzlo olje, ampak lepše se dela testo, se lepše vleče, če je toplo olje. Tako, podplat smo pripravili. Torej, osnova, da sploh lahko začnemo delati gibanico, je pripravljena. Zdaj boste mi pa vidve pomagale in posladkale vse nadeve, v vsak nadev dodale sladkor, v skuto, ki se lak, bomo dali belice. Jajce. Ja. V jabolka pa še cimet. Še malo. Malo se bližje. Zdaj pa bomo pripravile smetanski preliv. Pol pa kar streseš. Jaz bom pa zdaj potrosla malo moke. Zdaj mi pa namaži malo olja po vrhu. Tako, jaz bom pa zdaj nadaljala. Poglej, tako lepo. Pa da damo raztegniti. In damo, položimo si gor nad posodo. Tako. Malo dvignemo, ker če bom samo pritisnila, bo še zrak ostaja noter. Vedno malo dvigne ta od roba v stran, od spodaj. Zato tudi imata vedno nekje malo pomokane roke. In tako pritisneta dol. Da se testo lepo vsede ali vleže. Najprej se da smetenski preliv. Te mase bom dala pol makovega nadeva, ker pol bom pa porabila v naslednje plasti potem. Zdaj bom pa razrezala ne vse, ampak vsakokrat posebej. Nekje približno si preračunaš, da boš zarezala 9-krat noter, da potem tako tudi pridejo na vrh plasti. Tako, sedaj čez. Tako, damo pol skutinega nadeva. Za vsako plastjo testa pride en nadev. Sledijo si pa mak. Skuta. Skuta. Pol oreh. Jabolka. A je tako, kakor suh, mokor, suh, mokor. Tako, super, bravo, Maja. Koliko časa pa se to približno peče? Gibanica se pa peče 1 uro in pol. Tako, naša gibanica je pečena.
A to se reže kot torta ali na kvadrate ali kako? Tako, gibanica v takem modelu se reže na 16 kosov v obliki torte, če želiš. V certifikatu je zapisano, da se gibanica v okroglem modelu razreže na 16 enakih delov. Tako Maja in Sara, mi smo pripeljali gibanico tako daleč, da jo zdaj imamo na krožniku. Veste, kako dolgo je trajala priprava? 45 minut je priprave, por nekje se priprava peka izvaja uro in pol do dve ure. Kaj pa mislite, kako dolgo se hladi gibanica? O, nekje pa 4 ure. Tok. 4 ure, da jo imamo zdaj tukaj pred sabo in jo lahko zdaj vidve z mano vred z veseljem pokušate. Dober tek.